Katja, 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 glej. Posnel sem svojo prvo reklamo. Poglej. Andaj, Andrej, no, to ja, je reklama zate. Ja. Glej, poslušaj. Znanja, tehnologije. Ta del mi je res ratov, glej ga, to. Kravlje mi usno. Pa ravno za to. Poglej, poglej, kaj dobiš. Poglej, kaj dobiš. Žogo. Evo, ni dobro. Andrej, ti res misliš to prodajati? Ja, sveda. Pa to. Tega nihče ne bo kupil, nihče te ne bo resno jemal. Ja, pa bojo. A zdaj si pa še tak len, da greš dvigalom. Niste tisti, ki je prodal, pa... veste, koliko krat sem jaz baš že hotel klicati? Res, jaz imam eno super idejo, ki sem vam rekel, da me moram predstaviti zaradi tega, ker poslovnež vašega kova bi prodal to in Milan je nekaj oba lahko imela od tega. Razumete, ideja, ne? Samo da vam samo toliko časa mi dajte, da vam to pove... Pa kje si tako dolgo bil? V Vigalu sem bil. In pazi, srečal sem enega poslovneža, skoraj si mu prodal torbo, skoraj, viš kako je manjkala? Ti ste mu prej? Ja. Moče mi je kakšna dve nadstropi mi je zmanjkala. Ti bi moral osvojiti elevator speech. Elevator? Pa sem bil v dvigalu. To ni isto, to je tehnika, kjer se naučiš v najkrajšem možnem času komorkoli stranki ali potencialnemu kupcu prodati svojo dobro idejo. A res, okaj. Obstaja celo tečaj, lahko greva na kakšnega. Jo, okay. Jo, sem tam. Tudi primi. Dobar dan. Zdravo. Dobar dan. Ste vi tisti strokovnjak za elevator speech, Katja? Zdravo, Matej. Sem, lahko bi se rekla tako, ja. Kaj je to? Na tem področju. To je kratek, polminutni predstavitveni nagovor. Uporabite ga lahko za lastno predstavitev, sploh če ste kak podjetnik ali kaj podobnega. Uporabite pa jo lahko tudi, ko iščete zaposlitev. To predvsem svetujemo mladim, ki so v fazi iskanja zaposlitve. Andrej je pred kratkim odprl podjetje in sedaj bi rad tudi prodal svoj skrivnostni produkt, tole zadevščino. Pa je to mogoče na takšen način? Ja, zdaj skrivnostna ideja ne sme biti tak skrita, ampak mora biti izrazita. Se pravi, je treba povedati, kaj je zdaj v tej škatli, kaj je ta glavna ideja. To je torba. Ja, to je že torba, ampak kaj je pa v torbi, kaj je torej biznis tisti glavni, kaj je to, kar se bo prodalo? Aha, des naredimo, en. Ja, dobro. Ja. Kupi torbo. To pa ne bo šlo. Ne? Mm-mm. Kaj bi povedali, zakaj bi kupila torbo, gospa? Ker bi... Ne? Recimo bi je pasala, ne? Črna, mogoče bolj. Imam že torbo. Stvar okusa, ne? Res je, ampak kaj je tisto, kar prodajate? A je v tej škatli kaj uporabnega za gospo? A bo lahko potem iztržila kak dobiček ali kak posel ali kako dolgoročno sodelovanje? A bo to koristilo njenem podjetju in tudi vam? To so tista ključna, izhodiščna vprašanja, na katere si najprej odgovorite in potem pripravite tak govor. No, poskusi še enkrat. Gospodična, oprostite, prosim, a vas motim. Vam bi ta torba izjemno pristala zraven. Jaz verjamem, da z njo boste izgledali veliko bolj profesionalno. Ne, ne. Profesionalno. Predolgo. Ne. Moja je lepša. Ni, pa se ne gre, Katja, za to. Glej, ti bi posel, bi sklenila, bolj bi pametno. Ne gre. V bistvu bi to zamenjalo tvojo barvo las. Kaj? Ne? To ne bo pravo. Ne. Ne bo to. Torej, nič druge mi ne ostane kot vaja, ne? Tako? Vaja. In menim, da kar začnite, poiščite kako dvigalo in pričnite z vajo. Osredotočite se na čas, na vse znanje in veščine in vse, kar potrebujete in res aktivno delo. To vam bo vzelo veliko časa, se pa splača, ker ostane. Kaj misliš, kaj je kako dvigalo tukaj? Ne vem, bi poskusila tu? Pa grem vadit, ne? Ok, adio, hvala. Hvala, adio. Jaz sem srečen, ker sem moški, ker ljubim žensko, kot si ti. Si ti Damjan Murko, ne? Pobejte, mladi gospod. Sem vas petim dovolj pripičil, da bi mogoče kupili to mojo torbo? Definitivno ne, mislim, da bi se mi dva morala dobiti še kar nekaj
krat na uri petja. Pa ta vaš imidž. Ne, ne, nikakor ne gre skupaj. Treba bo vse spremeniti. Spremeniti? Pa še to, to torbo ne boste morali nikoli nobenemu prodati, ker je res zelo grda. Pa srečno.